Lepo pozdravljene, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci lokalne bistriške televizije ob vstopu v mesec februar ali svečan. V tem mesecu obeležujemo slovenski kulturni praznik v spomin na smrt velikega slovenskega poeta dr. Franceta Prešerna, ki je umrl leta 1849, njegova poezija pa se je zapisala med velikane evropske književnosti. Posod po državi se bodo te dni vrstile kulturne prireditve, med njimi tudi podelitve Prešernovih nagrad in priznanj. V Slovenski Bistrici pa v tem času objavljamo tudi Romihove nagrajence z področja ljubiteljske kulture v občinah Slovenska Bistrica, Makole in Poljčane. Je pa februar tudi v znamenju praznovanja godu svetega Valentina, ki ne prinese samo ključa od korenin, ampak izkazuje tudi pozornost in naklonjenost tistim, ki se imajo radi. V informativno oddajo tega tedna pa smo uvrstili nekaj dogodkov z različnih področij, zato vabljeni k ogledu. V rubriki Aktualno v pogovoru sekretarko Slovenjebistriške območne obrtno-podjetniške zbornice Stanko Kelih o poslovanju zbornice, članstvu in novem vodstvu. V začetku februarja zborovala Slovenjebistriška lovska družina. V knjižnici dr. Josipa Vošnjaka predstavili knjigo Pax Putina, avtorja Andreja Stoparja, nekdanjega dopisnika RTV Slovenije iz Rusije. V policijskem poročilu o nekaj tisoč evrih škode, ki so jo nepridipravi povzročili s krajo, poročamo pa tudi o drugih dogodkih. V športnem bloku o prireditvi Športnik leta 2014 ter podelitvi priznanj najboljšim v športu za preteklo leto. V rubriki Aktualno o dejavnosti Slovenjebistriške območne obrtno-podjetniške zbornice ter dejavnostih, ki jih leta opravlja za svoje člane. Sekretarko zbornice Stanko Kelih se je pogovarjal Drago Čoš. Kelih, mogoče uvodoma nekaj osnovnih podatkov o obrtno-podjetniški zbornici Slovenska Bistrica. Obrtna zbornica je bila ustanovljena leta 1979, torej že kar 36 let je tako nekako pred tolikimi leti je bila ustanovljena kot obrtno združenje, kar pomeni, da so obrtniki, takratni obrtniki začutili potrebo, da se združijo in so ustanovili eno tako neke vrste društvo. To je preraslo v obrtno zbornico, po par let nazaj pa se je ta obrtna zbornica preimenovala obrtno podjetniško zbornico, kar že samo ime kaže, da nekako zastopa obrtništvo in podjetništvo drobnega gospodarstva. Povedali ste, da v bistvu zbornica na nek način zastopa članstvo, se pravi obrtnike, podjetnike, kot krovna organizacija na lokalni ravni, ampak članstvo v zbornici ni več obvezno. Kako so te spremembe vplivale na delovanje in poslovanje vaše zbornice? Ja, leta nazaj je bilo članstvo v obrtni zbornici obvezno, kar pomeni, da vsak, ki je opravljal obrtno dejavnost, obrti podobno dejavnost, je moral biti obvezno član obrtne zbornice. To je na nek način zagotavljalo tudi nemoteno funkcioniranje naše organizacije. Lahko smo zelo kvalitetno opravljali naloge, ki so ključnega pomena, kar pomeni, zelo kvalitetne svetovalce smo imeli na Obrtni zbornici Slovenije. Mi sami smo lahko veliko seminarjev organizirali in pripravljali veliko izobraževanj za člane. Po letu 2013, oktobra 2013, pa članstvo več ni bilo obvezno, kar pomeni, da seveda so vsi tisti, ki niso začutili zbornice kot neke organizacije, ki jo potrebujejo, so lahko izstopili. In v tistem letu, v prvem letu, je 30% članstva šlo iz zbornice. To je tudi republiško povprečje. Trenutno pa imamo 450 članov. Nekaj jih je prišlo nazaj, nekaj jih je na novo pristopilo. Predvsem tisti, ki se nekako zavedajo, da potrebujejo neko institucijo, ki jim lahko stoji ob strani, ko začnejo s poslovanjem. Ker morate vedeti, da mali samostojni podjetnik ali nekdo, ki ima mikro gospodarsko družbo ustanovljeno,
nima vseh služb urejenih, to pomeni, nima pravne službe, nima davčne službe in tako dalje. In na vseh teh področjih, ki jih potrebuje, mu mi nekako stojimo ob strani, mu svetujemo, mu pomagamo z nasveti, z izobraževanji, z napotki konkretnimi, tako da lahko nekako nemoteno začne poslovati. Članarina je kljub temu, kljub upadu članstva, verjetno še vedno eden ključnih virov za financiranje delovanja zbornice, ampak del sredstev si najbrž zagotavljate tudi iz drugih virov. Ja, članarina se je po tem, ko smo, ko nismo več obvezno, ko ni več obvezno članstvo, se je članarina tudi znižala, ker smo na nek način želeli ohraniti čim več članstva. Tako da dva hendikepa sta bila manj članov in nižja članarina. Članarina je zdaj samo 18 evrov na mesec za tiste, ki nimajo nikogar zaposlenega, ali pa 27 evrov za vse tiste, ki imajo enega ali več zaposlenih. Torej, samo dve članarini sta in del članarine se članarino dejansko pobira Obrtna zbornica Slovenije in del članarine ostane v Ljubljani, del pa pride k nam. Večji delež je na naših območnih zbornicah. Seveda pa moramo mi, da lahko sploh funkcioniramo, si moramo nekaj zaslužiti tudi na trgu. Največji delež pri nas so seveda počitniške kapacitete, ki smo jih vsa ta leta uspeli ohraniti. To se štejem kar zelo dobro, da smo lahko ohranili vse počitniške kapacitete, ki so jih nekoč člani in zaposleni kupovali, pridobivali skozi referendumska sredstva. Tako imamo zdaj trenutno še vedno 8 na 8 različnih lokacijah 12 počitniških enot, ki jih koristijo tako člani kot zaposleni. Cene v teh počitniških enotah so regresirane v višini 40%, tako da tudi na tem področju ni ne vem kakega zaslužka za nas, ampak gre nam predvsem za to, da smo to ohranili. To je nekaj, kar je last naših članov. In nekako vsa ta leta se trudimo, da jih ohranjamo, da jih vzdržujemo, kupimo nove stvari, če je potrebno, in smo veseli, da se člani lahko, da lahko to koristijo. Vsako leto jih tudi obvestimo, tudi upokojene obrtnike obvestimo o možnosti koriščenja počitniških kapacitet, tako da to mislim, da je kar ena dobra stran naše zbornice, ker morate vedeti, da mislim, da večina zbornic tega več nima ali pa imajo zelo malo. Mi smo verjetno edina zbornica, ki imamo toliko počitniških kapacitet še vedno na razpolago našim članom. V okviru zbornice seveda skrbite tudi za strokovno usposabljanje in pa izobraževanje vaših članov. Ob tem deluje tudi stanovanjski sklad. Ja, pretežni, rekla najbolj pomembni del naše zbornice je ravno izobraževanje, usposabljanje naših članov in vsa izobraževanja, ki jih organiziramo, organiziramo skupaj s skladom za izobraževanje, ki deluje v okviru Obrtne zbornice. To je sicer samostojna pravna oseba, sklad za izobraževanje in tudi prostovoljno članstvo je v tem skladu. Imamo pa tudi drugo samostojno pravno osebo, to je pa stanovanska ustanova. Tudi to je prostovoljna pravna oseba, v katero se včlanijo tisti, ki želijo, koristijo pa predvsem stanovanske kredite za zaposlene ali pa obrtniki sami. To tudi štejem v dobro, da smo uspeli ohraniti ti dve instituciji, torej stanovansko ustanovo in sklad za izobraževanje, ker vse, kar v teh dveh institucijah, vse, kar se dogaja v prid delavcem. Zadnja leta pa lahko v ti dve ustanovi plačujejo tudi obrtniki sami in koristijo sredstva za izobraževanje. Pomeni, to je neke vrste vzpodbuda, da se delavci zaposleni pri obrtnikih ali pa sami obrtniki izobražujejo, kar je nujno potrebno v današnjem času, da smo v stiku z novostmi, ki so na vseh področjih izredno velike, to vemo, ne? Tako da neke vrste spodbuda je zaradi tega, ker če plačuje v sklad za izobraževanje,
to je 1% od bruto plače, dobi določena sredstva povrnjena in nekako lažje se odločijo, da pošljajo zaposlene na izobraževanje ali pa se sami izobražujejo. Drugače pa tudi na zbornici vsak mesec organiziramo trikrat izobraževanje z področja varstva pri delu in požarne varnosti, potem vsaj dvakrat na leto za gostince HASAP, potem zdaj bomo imeli izobraževanje o alergenih, to je zdaj aktualno za vse tiste, ki se ukvarjajo z živili, predvsem za gostince, pa sproti seveda vsako leto organiziramo izobraževanje o zaključnem računu. To bomo letos imeli 19. februarja. Povabimo vedno strokovnjake z tega področja, iz Obrtne zbornice Slovenije ali pa z katerih drugih institucij. Skratka, trudimo se, da dobimo čim boljše svetovalce, čim boljše predavatelje. Sproti se tudi prilagajamo trendom, novostim in če je nekaj na novo, če je mogoče kakšna zakonodaja na novo, pač organiziramo izobraževanje z tega področja. Tako da v okviru zbornice deluje 6 strokovnih sekcij in ravno največja sekcija so avtoprevozniki. In za avtoprevoznike smo v preteklih letih organizirali vsa ta izobraževanja, ki jih potrebujejo za kodo 95. To je potrdilo, ki ga potrebujejo, da lahko vozijo v EU. In vsi, dejansko vsi šoferji, vsi prevozniki to morajo imeti in ta izobraževanja so bila zelo dobro obiskana in dobrodošla za vse člane, za vse zaposlene. Prihajali so tudi iz drugih krajev. Potem druga sekcija, ki je tudi zelo številna, je avtoservisna sekcija, pa sekcija frizerk in kozmetičark. To so tri take zelo, bi rekla, sekcije, ki so izredno aktivne. Potem je še sekcija gostincev, to je najstarejša sekcija, pa tekstilci in svetličari in vrtnarji. Vsi ostali, ki pa niso organizirani v sekcijah, pa se lahko ravno tako udeležujejo vseh izobraževanj, lahko ravno tako predlagajo razne ideje, kakršnekoli imajo, lahko se sestajajo v prostorih zbornice, lahko se udeležujejo svetovanj, izobraževanj, ki jih nudi Obrtna zbornica Slovenije, ker na nivoju Obrtne zbornice Slovenije pa deluje 29 strokovnih sekcij. Tako da niso prikrajšani, če mi sekcije nimamo. Skratka, če strneva, katere so pravzaprav tiste ključne prednosti oziroma razlogi, da se nekdo včlani v zbornice oziroma da postane član Obrtno-podjetniške zbornice? Zdaj, mogoče bi povedala ravno z tega vidika, ko pride nekdo na zbornico z idejo, da bi postal samostojni podjetnik, še vedno prihaja k nam na zbornico po tisto osnovno svetovanje. Ali sploh lahko registriram dejavnost na tem področju, ali imam ustrezno izobrazbo, ker moramo vedeti, da za 25 poklicev se še vedno zahteva obrtno dovoljenje. Za obrtno dovoljenje potrebuje ustrezno izobrazbo in obrtna dovoljenja izdajamo na obrtni zbornici. In ko pride nekdo po to osnovno informacijo, mu seveda zagotovo v kaki uri povemo veliko stvari, ki ga čaka na tej poti. In skozi to vsebino ga tudi povabimo, da se včlani na zbornici, ker ne nazadnje bo lahko v tej instituciji dobil eno osnovno svetovanje z področja, kako bo vodil knjige, kakšne knjige naj vodi, ali bi naj bil pavšalist, ali bi naj bil obdavčen po dejanskem dohodku, ali bi bil DDV zavezanec ali ne. Morate vedeti, da ko se nekdo odloči za poslovno pot, je veliko dilem, preden pride na svetovanje, ko pa pride na svetovanje, se pa začnejo odpirati nove dileme. Ne? In takrat jaz vsakemu rečem, da lahko pač še vedno pride na zbornico po svetovanje, lahko se včlani v zbornico, če se včlani, mora biti najmanj eno leto član in bo vsa ta svetovanja, vse te napotke dobil brezplačno skozi članarino.
Seveda jih povabim in jim povem tudi, da v okviru članstva deluje tudi izredno uspešno kartica Mozaik podjetnih. To je kartica, ki jo dobi vsak član takoj, ko se včlani in jo koristi kadarkoli, če potrebuje kakršnokoli storitev. V to kartico je vključenih zdaj okoli 80 različnih institucij, organizacij, zavarovalnic, bank, trgovin, izredno veliko kvalitetnih ponudnikov storitev in smo veseli, da je dejansko toliko teh različnih velikih firm pristopilo k tej kartici in če malo upoštevam te reakcije, ki jih pač tisti, ki uporabljajo kartico, povedo, da lahko z nekaj koriščenja dobi članarino več kot enoletno članarino nazaj. Tako da skozi to jih nekako vabimo, naj se vključijo. Vedeti morajo, da potrebujejo nekoga, ki mu stoji ob strani, ker zbornica pravzaprav vsa ta leta se trudi, biti sogovornik na državnem nivoju, ministrstvo za gospodarstvo predvsem, pa tudi vsem ostalim ministrstvom, kjerkoli se pač znajde zakonodaja, ki se tiče malega samostojnega podjetnika ali pa malega obrtnika. Trudimo se, da bi ta zakonodaja bila bolj prijazna za samostojne podjetnike. Ni prav, da je predpis, ki velja za veliko gospodarsko družbo, enak za samostojnega podjetnika, ki samo upravlja dejavnost, jamči za poslovanje z vsem svojim premoženjem in to je preveliko breme za njega, da ima morda enake zahteve, enake kazni in tako dalje. Tako da v tej smeri Obrtna zbornica Slovenije vsako leto izda okoli 100 ali več zahtev, ki jih preda na forumu obrti in podjetništva predstavnikom vlade, največkrat predsedniku vlade, jih preda in seveda takrat ob predaji novih zahtev vedno poda poročilo, koliko je bilo uresničenih zahtev prejšnjega leta. Moram reči, da je ta statistika sicer vedno boljša, ni pa taka, kot si mi želimo. Ker Obrtna zbornica Slovenije vedno pripravi predloge do te mere, da se lahko samo vključijo v zakonodajo. So pa premišljeni, preštudirani zakonodajo v celoti. Evropska zakonodaja se prebere od A do Ž, preden se sploh da kakšen predlog. Tako da ima temelj v nečem, ni kar tako. Ne? In veliko se dela ravno na tem, da na teh predlogih. Žal vsi niso upoštevani, nekaj pa je. Tako da mi smo optimisti, gremo dalje, delamo na tem vsako leto, vedno bolj kvalitetno. Mi iz območnih zbornic, seveda naš prispevek je v tem, da ko začutimo problem, ko ga iz lokalnega okolja začutimo, predamo naprej idejo, kako bi se naj zakonodaja v tej smeri spremenila in to je tisto, kar je z naše strani nekako dobrodošlo, da smo mi ves čas v stiku z bazo, z ljudmi, ki potrebujejo informacijo, ki povejo, kaj je narobe, kaj ne nazadnje ni v redu v njihovem poslovanju, kako bi lažje poslovali in tu nekako mi potem iz tega izluščimo, kaj bi bilo drugače, kaj bi bilo boljše, če bi bilo drugače. Tako da smo na nek način sogovorniki Obrtni zbornici Slovenije, z tega vidika vsi sekretarji iz vseh območnih zbornic. Pred kratkim ste imeli tudi volitve, izvolili ste novo vodstvo in pa zbornične organe. Ja, v mesecu novembru smo imeli volitve, vsake 4 leta so volitve na Obrtni zbornici. In smo izvolili novo vodstvo. Zdaj po novem imamo 25 člansko skupščino. Prej je bilo več članov, je bila 37 članska. Po novem imamo tudi 9 članski upravni odbor, prej je bil 11 članski. Novembra smo imeli volitve, izvolili smo 25 člansko skupščino izmed članov zbornice.
V mesecu decembru pa smo na prvi volilni skupščini izvolili predsednika. Po 12 letih se je poslovila z predsedniškega mesta Olga Kalan, ki je uspešno opravljala svoje delo vsa ta leta. Novi predsednik pa je Milan Skrbiš, mojster, avtomehanik iz Spodnje Polskave. Nekako smo že začeli z novim vodstvom Orat Ledino, v smislu, da imamo zdaj sestanke vseh sekcij, ker tudi vse sekcije se morajo na novo konstituirati, morajo na novo izvoliti predsednike sekcij, tako da zdaj v tem mesecu imamo sestanke vseh sekcij, potem bomo pa nekako začeli z novim vodstvom, oziroma bi rekla nadaljevali delo, tako kot smo si ga zastavili v lanskem letu. Vsako leto imamo skupščino, na skupščini si zadamo naloge za tekoče leto in pogledamo, kaj smo v preteklem letu naredili. To je praviloma v mesecu marcu. Kot ste že dejali, z novim vodstvom boste startali. Kaj bodo tisti ključni podarki, čim boste v letošnjem letu namenili največ pozornosti? Mislim, da bomo še naprej dali največji poudarek ravno kvalitetnemu svetovanju in izobraževanju. Prej sem pozabila omeniti, da imamo na obrtni zbornici tudi na razpolago našim članom svetovalce, zunanje strokovne sodelavce z delovnopravnega področja, iz področja varstva pri delu in požarne varnosti pa z davčnega področja. Tu imamo svetovanja enkrat na mesec ali po potrebi. To lahko koristijo člani brezplačno. To je ena stvar, na katero moramo še vedno dati veliko poudarka. Potem bomo v tem letu v sodelovanju z ostalimi institucijami, predvsem z Razvojno-informacijskim centrom, vsaj upam, da bomo uspeli narediti eno publikacijo, ki bi bila namenjena vsem občanom v občini Slovenska Bistrica, v kateri bi bili vsi zapisani vsi, ki poslujejo v občinah, ki jih pravzaprav mi pokrivamo. Mi pokrivamo 4 občine, Oplotnico, Poljčane, Makole in Slovensko Bistrico. In ideja je, da bi naredili en katalog vseh obrtnikov, podjetnikov, ki so na nek način na razpolago občanom, kadar potrebujejo kakršnokoli storitev. To je ideja, ki jo nekako razvijamo skupaj z Razvojno-informacijskim centrom in občino. In vse 4 občine so nekako povabljene k temu. Potem dosti poudarka damo tudi na mladih kadrih. Ugotavljamo, da obrtniških kadrov pravzaprav ni več, da se šole ukinjajo, da se mladi ne vpisujejo v poklice, obrtniške poklice in sodelujemo z vsemi šolami, ki nas seveda pokličejo, ponudimo posamezne mojstre iz posameznih področij, da predstavijo poklice in tako nekako želimo privabiti mlade, da bi se odločali za obrtniške poklice, ker vem, da ne poznajo dobro vsebine in se ne odločajo ravno zaradi tega, ker jim pravzaprav nihče na nek primeren način tega ne predstavi in so ti sejmi poklicov, ki jih imajo zadnja leta šole, zelo dobrodošli in naši člani se z veseljem udeležijo, grejo za par ur na ta sejem, predstavijo poklic, navdušujejo mlade, tako da na tem področju delamo veliko. Vključeni smo tudi v druge institucije, tudi v občin, recimo smo člani sveta pri RIC-u, Razvojno-informacijskem centru, potem smo vključeni v to komisijo, ki odloča o štipendijah mladih in ravno zaradi tega smo se nekako vključili v to, da bi vplivali na to, da bi čim več takih, ki se odločajo za obrtniške poklice, dobilo tudi štipendije, da bi tudi skozi to nekako nagovarjali mlade, da so ti obrtniški poklici v redu, da jih spoznavajo, da jih vzljubijo. Seveda prav pa je, da gre vsak v tisto smer, ki ga veseli.
Ampak če dobro ne ve, zakaj gre, potem tudi se ne more odločiti. Vabimo vedno starše skupaj z otroki, da pridejo. Vedno jih nagovarjam skozi svetovalce šol, da lahko kadarkoli pokličejo in jim organiziramo ogled v katerikoli obratovalnici. Do zdaj še ni bilo primera, da bi kdo to odklonil od obrtnikov. Veseli so, če pride kdo. Tako da na tem področju veliko delamo, seveda tekoče pa vem točko, nekako ohranjamo, to nisem omenila, da na območni obrtni zbornici imamo, na vseh zbornicah imamo vem točke. To je točka, na kateri lahko vsak registrira dejavnost kot samostojni podjetnik ali pa registrira enostavno obliko gospodarske družbe. Brezplačno, torej, če kdo pokliče, rad bi se registriral kot samostojni podjetnik, mu pošlem obrazce in nekako vsebino, celotno standardno klasifikacijo dejavnosti, da se lahko pogleda, kaj se lahko registrira in skozi nekako komuniciramo po elektronski pošti. To je že ena taka oblika svetovanja, bi rekla, da lahko nekako pridemo do točke, kaj bi lahko registriral, zakaj je usposobljen, lahko tudi registrira to na vem točki na upravni enoti ali na RICO ali pa pri nas. V Slovenski Bistrici so tri take vem točke, povsod pa lahko to uredi brezplačno. Seveda, ko pride k nam, če je to obrtna dejavnost, mu izdamo tudi obrtno dovoljenje. V rubriki Lokalne novice tudi tokrat o zanimivem dogodku v knjižnici, poročamo pa tudi o občnem zboru lovske družine Slovenska Bistrica. Nedeljo 1. februarja so zborovali člani lovske družine Slovenska Bistrica ter po uradnih formalnostih spremljali poročilo predsednika, blagajnika, gospodarja, tajnika, strelskega in kinološkega referenta, komisije za ocenjevanje trofej, poročali pa sta tudi disciplinska komisija in komisija za poravnavo škode zaradi divjadi. Zbrani so poslušali tudi poročilo komisije za izobraževanje in ugotovitve inventurne komisije. O delu družine je poročal tudi nadzorni odbor, besedo pa so dobili še gosti. Na zboru so sprejeli finančni in delovni načrt za tekoče leto, potrdili predlagane člane za delo komisij, podelili priznanja in darila ter izvolili novo vodstvo lovske družine. Tako bo za naslednje mandatno obdobje družini predsedoval Alojz Gostinčnik. Revirje oziroma lovišče imamo razdeljeno na 9 revirjev, na katerim imamo seveda revir vodje, kateri so pač zadolženi za delo, kateri so dodeljeni tudi člani ostali, za skupno delo v revirju, predvsem pa seveda za krmljene divjadi, izdelovanje lovskih naprav, prejemne solnice, krmišča, silosi, jabolčne turbine, obdelava krmnih gnil, staje za seno in tako dalje. To delo je usklajeno skupaj z revir vodje in pa seveda upravnem odboru in da seveda to delo teče nemoteno v lovišču. V zvezi z gojitvami ostalih delov lovske družine moram izreči pohvalo vsem lovcem, ki so vestno in zorno upravili gojitveno delo, to je skrb za divjad in druge prostoživeče živali. Planirano delo v lanskem letu je bilo skupno 1570 ur, je bilo v lovišče upravljeno in celo preseženo za 572 ur, torej smo skupno upravili 2142. Vso delo je bilo upravljeno prostovoljno in je velik prispeh za varstvo in gojitve divjadi. Večina nas članov je opravila večje število ur, kot je bilo potrebno, za kar jim izrekam pohvalo. Posebej pa so izstopali, kar je tudi pohvalno, mladi lovci. Lipoglav Jernej, Goričan Matej, Kangler David, starejši lovec, tukaj na moji levi, Stanat Anton in pa seveda naš dolgoletni član tudi v revirju, ki rad poprime tudi za kako sekiro in za kakšno lopato, Smolar Rudi. Za družavno delo priprave hrane založnik Franc,
Sovič Branko za prospravljanje, to, da je potem red okoli našega lovskega doma, pa moram reči pohvalo Tomažu Rogila. Prosim, da je malo zaploska. Tu bi še lahko naštel nekaj imen. Tudi od upravnega odbora, kot je tajnik, staršina in tako dalje, pa vsi vemo, kakšno je bilo našo delo, tako da ne bi nadalje omenil. Da ne bom da izrekel samo pohvale, pa se nekateri tudi zaslužijo grajo, ker jih moramo opominjati na izvršitev določene naloge in dela v lovišču. Če pogledamo, da je v lovski družini delovno obvezno 40 ur, 36 članov, katere more te ure upraviti, lahko utovimo, da je poprečno na člana upravljenih 59,5 ur. Lovci smo kljub obsežno upravljeno delo za gojitev divjadi in drugih prostoživečih živali deležni mnogokrat raznih kritik. Določene so v posameznih meri tudi upravičene, vendar pa bilo prav, da bi javnost kontinuirano in podobno seznanili z delom in poslovanjem lovske organizacije, posebej v tistih primerih, ko divjad potrebuje največ pomoči, to so valjenje, poleganje mladičev, žled, močne padavine ali poplave, debele snežne odeje, mraz in tako dalje. Tukaj pogrešam tudi od našega krovnega vodstva Lovske zveze Slovenije, morda tudi Lovske zveze Maribor, da moramo na tem področju v medijih prodreti z večjo aktivnost. Moramo priti v večjo aktivnost. Predvsem v tistih področjih, ko se čutimo in ko se čuti prosto živeča žival v težki situaciji. Tako sem tu naštel. To moramo prodreti in obveščati medije, kajti če mi ne bomo storili, mi sami lovci ne bomo dovedeni pisal kaj o tem. V ponedeljek, 2. februarja, je Slovenija Bistriška knjižnica gostila zanimivega gosta, in sicer Andreja Stoparja, ki je predstavil svojo knjigo Pax Putina. Stopar je bil med letom 2015 in 2013 dopisnik RTV Slovenije iz Rusije. V knjigi je avtor sistematično zbral pregled najnovejše ruske politične zgodovine in njeno zaodrje ter realno sliko, saj je odličen poznavalec ruskih razmer. Čeprav je osrednja tema ruska državna politika, pa v njej najdemo tudi slike vsakodnevnega življenja elite. Beseda teče tudi o Putinu, Medvedjevu, Stalinu, Ukrajini, o projektu Južni tok in drugih aktualnih dogodkih, pa tudi o tem, kako jih je videl avtor sam. Ja, gre pravzaprav za primerjavo ali pa za pogled Sovjetske zveze in potem Ruske federacije ravno v tem ključnem času razpadanja te države na razpadanje Jugoslavije in na osamosvajanje Slovenije oziroma pač posameznih republik, kako je tisto okolje, tako novinarji, diplomati in pa politiki, ki so oblikovali politiko Sovjetske zveze in takrat novo nastale Ruske federacije, kako so pač razumeli proces razpadanja Jugoslavije, kako so ga usporejali z dogodki v sami Sovjetski zvezi. In moram reči, da je ta pogled, in to je verjetno Natalijo pritegnilo, in to pravzaprav priteguje pri tej temi tudi mene, popolnoma drugačen, kot je naš pogled, ali pa kot je naša uradna verzija osamosvajanja Slovenije. To je namreč pogled, ki poudarja predvsem stališče Jugoslovanske zveze, torej federacije, Beograda. Ne Beograda kot srbske prestolnice, ampak Beograda kot jugoslovanske prestolnice in kot zveznih oblasti. Razumljivo, zaradi tega, ker je Sovjetska zveza bila takrat v zelo podobnem položaju kot Jugoslavija. Bala se je ponovitve tega scenarija, ki se je deloma sicer ponovil, ampak ne tako krvavo, na svojih tleh. In konec koncev pravzaprav nek zapoznel odmev razpada Sovjetske zveze opazujemo danes bojih na vzhodu Ukrajine konec koncev in smo opazovali recimo zdaj bo skoraj leto dni od aneksije Krima. Tudi to je eno, po nekaterih teorijah je tudi to pravzaprav en, kot sem rekel, odmev razpadanja te države. Krim recimo je bil izjemno pomembna tema tam leta 90, 91, 92, tisti, ki mogoče, če se spomnite, no, je pač ena taka malenkost. Konec maja 92 so bili podpisani uradno vzpostavljeni diplomatski odnosi med Slovenijo in Rusko federacijo. Ta sporazum je bil podpisan v Ljubljani,
Podpisal ga je z ruske strani tedanji ruski zunani minister Andrej Kozirjev. Ampak Kozirjev je takrat želel obiskati vseh šest prestolnic, vseh šest nekdanjih jugoslovanskih republik v eni taki turneji štiridnevni. In se ustaviti celo v Sarajevu, ki so ga takrat že obstreljevali, ni bilo pravzaprav obkoljeno, letališče je bilo blokirano in tako naprej. Ampak obiskal je Beograd in Podgorico in se moral nenadoma vrniti nazaj v Moskvo, kajti Vrhovni sovjet je razpravljal o Krimu. In predsedniku Jelcinu se je zdelo nujno potrebno, da je zunanji minister navzoč na zasedanju Vrhovnega sovjeta oziroma parlamenta ruskega. Tako da je krimsko vprašanje, pravzaprav eno vprašanje stalnice odnosa med Rusijo in med Ukrajino. Ne. Ampak to je en tak droben odmev te zgodbe pravzaprav. Potem se je Kozirjev odpravil v Lizbono, kjer je bila velika mednarodna konferenca o pomoči skupnosti neodvisnih držav, skratka postsovjetskemu prostranstvu, in potem se je po tistem vrnil na Balkan, se najprej ustavil v Ljubljani, potem obiskal Zagreb in še ostale prestolnice, ki jih takrat ni. Tudi v Sarajevo je prišel za nekaj par ur pravzaprav z vojaškim helikopterjem iz Beograda. Policisti Slovenjebistriške policijske postaje so pretekli in ta teden zabeležili naslednje dogodke in pojave. Z področja kriminalitete so policisti obravnavali 22 kaznivih dejanj, od tega 17 tatvin, dve poškodovanji tuje stvari, ponarejanje listin, eno goljofijo in nasilje v družini. Novake. Neznani storilec je iz treh parkiranih tovornih vozil ukradel šest akumulatorjev in lastnika oškodoval za 500 evrov. Pragersko. Nekdo pa je z enega delovnega stroja snel vrata kabine, iz drugega pa odnesel akumulator. Podjetje je oškodovano za 1000 evrov. Jelovec pri Makolah. Neznani storilec je iz počitniške hišice odpeljal televizor, glasbeni stolp, motorno žago in dve kosilnici, lastnika pa oškodoval za 2000 evrov. Počivališče Polskava. Neznani nepridiprav je na parkiranem tovornem vozilu snel merilec goriva in iztočil 270 litrov goriva, lastnika pa oškodoval za 500 evrov. Sele pri Polskavi. Iz pomožnega objekta pri počitniški hišici je neznani tatič odpeljal nekaj mesnih izdelkov, več kosov električnega orodja in ribiške palice, lastniku pa povzročil za 4300 evrov škode. Polčane. Zunanjega skladišča ene od trgovin je neznani nepridiprav odpeljal 67 rol hidroizolacije, škode je za 2000 evrov. Črešnjevec. Iz notranjosti gospodarskega poslopja je nekdo ukradel stiskalnico za hladno stiskanje olja za vso dodatno opremo. Si postregel še z nekaj olja, odpeljal pa tudi lahek priklopnik. Lastnik je s tem dejanjem oškodovan za 10 tisoč evrov. Z področja prometne varnosti so policisti obravnavali 16 prometnih nesreč, podali 3 obdolžilne predloge, izdali 32 plačilnih nalogov, začasno odvzeli 2 vozniški dovoljenji in zasedli 1 vozilo. Zaradi kršenja javnega reda in miru so posredovali 5-krat, obravnavali pa so še kršitev zakona o zaščiti živali ter prepovedanimi drogami in en požar. V telovadnici druge osnovne šole Slovenska Bistrica so v soboto 31. januarja razglasili najboljše športnike in športnice občine Slovenska Bistrica za leto 2014. Na tradicionalni športno-zabavni prireditvi, ki sta jo pripravila Športna zveza Slovenska Bistrica in tednik Panorama, so skupaj podelili kar 147 priznanj. Največ priznanj, kar 80, so prejeli mladi upi. Nagrade so izročili tudi perspektivnim športnikom in športnim delavcem,
Prav tako pa niso pozabili na posebna priznanja. Leto so jih prejeli športnik invalid Franc Pinter, šolsko športno društvo druge osnovne šole Slovenska Bistrica, odbojkarja Tonček in Žiga Štern, košarkarja Klemen Prepelič in Jure Pelko, tekvondoist Ivan Trajković ter teniški klub Slovenska Bistrica za 30 let delovanja. Sicer pa je bila v ospredju podelitev glavnih priznanj. Priznanje za najboljšo ekipo je prejela članska ekipa judo kluba Impol, ki je lani ponovno osvojila naslov ekipnega državnega prvaka. Z nami je predsednik judo kluba Janko Žerjav, mi pa bomo prvič na preditvah doslej videli tudi film, ki so ga pripravili o članski ekipi, sodelavci zavoda KTV in informiranje Slovenska Bistrica, medtem pa bomo prebrali tudi obrazložitev. Judo klub Impol je s člansko ekipo dosegel največji uspeh z osvojitvijo prvega mesta na zaključnem turnirju za naslov ekipnega državnega prvaka 29. novembra lani, prav tukaj v Slovenski Bistrici. Pred nabito polno športno dvorano Bistrica so v finalu gladko s 5-2 premagali ljubljansko Olimpijo, predtem pa v polfinalu Bežigrad 4-3. Na obeh dvobojih so bili brez svojega najboljšega, takrat še poškodovanega, Matjaža Ceraja. Prav je, da se ob tej priložnosti spomnimo vseh, ki so prispevali k temu pomembnemu dosežku. Nesporni junak dvoboja s Bežigradom, ki so ga ugnali za las, je bil mladi Dino Prepelič, ki je do 100 kg premagal veliko starejšega in izkušenejšega Matijo Rjavca. Preostale točke za zmago v polfinalu pa so prispevali še Matjaž Trbovc, Aljaž Čeh in Vito Dragič. V finalu med Impolo in Olimpijo pa so zmagali Matjaž Trbovc, oba brata Čeh, tako Aljaž kot Tadej, David Volčič in Vito Dragič. V točkovanju za slovenski pokal so ekipno, torej med moškimi in ženskami, osvojili 5. mesto, moški ekipno pa skupaj v vseh starostnih kategorijah 3. mesto. Trener članske ekipe je Franc Špes, direktor kluba je Franc Očko, predsednik pa stoji tukaj z nami na odru, gospod Janko Žerjav. Za člansko ekipo Impola je to že 14. lovorika državnih ekipnih prvakov v samostojni Sloveniji. Iskreno čestitamo. No, moram povdariti, da smo mi bili dejansko pripravljeni oziroma smo šli zelo pripravljeni v lanskem letu v ekipno državno prvenstvo. Pravzaprav mi gremo na vse prvenstva, koliko pač imamo sreča z zdravjem ljudi in tudi malo športne sreče. Teda lani smo bili zadovoljni predvsem za tega, tako bi rekel, da smo imeli 95% ali pa tako bi rekel celo več svojih tekmovalcev v ekipi. V ekipi so nastopili prvič mladi, ki še bili kadeti, zdaj so mlajši mladinci, predvsem Prepelič, pa ta mali Čeh. Tada moram reči, da smo nam je uspel ta veliki met. Tako sem že prej rekel, Slovenski Bistrici, če nisi državni prvak, tudi če imaš nekakaj rezultat, pač taki smo. Mi se bomo trudili, bi rekel, letošnjo leto bomo spet šli v borbo za prvo mesto, težko bo, to mi vemo. Ker tudi letos bomo malo tekmovalce pazili zaradi kvalifikacije za olimpijado in ne bomo za vsako ceno šli z pobolanimi na tekmovanja. Dočim sponzori zahtevajo svojo, mi pa tudi kot vodstvo kluba, da so rezultati pač tu. Ne? Priznanje za najboljši športni kolektiv leta 2014 so izobčili Atletskemu društvu Slovenska Bistrica. Tudi za Atletsko društvo so sodelavci iz Zavoda za KTV in informiranje pripravili zanimivo filmsko pripoved, torej oglejte si jo vsi skupaj, pa prisluhnimo še obrazložitvi pred podelitvijo, torej naziva športnega kolektiva leta. V 2014 so člani Atletskega društva Slovenska Bistrica skupaj osvojili 46 medalj, od tega 12 na dvoranskih prvenstvih Slovenije, kar 4 zlate, 6 srebrnih in 2 bronasti, 27 medalj na državnih prvenstvih na prostem, 9 zlatih, 10 srebrnih in 8 bronastih, ter 7 medalj na finalih atletskih pokalov, 2 zlati, 1 srebrno in 4 bronaste. V svojih vrstah so lani imeli 5 državnih atletskih reprezentantov, od tega 2 v članski konkurenci. Saša Babšek, Jan Kramberger, Larisa Bratoša Špendl, Lara Gril in do odhoda v nov klub tudi Tina Božič. 10 kategoriziranih športnic in športnikov premorejo 10 trenerjev, ki so ustrezno strokovno usposobljeni.
Atletsko društvo Slovenska Bistrica je tudi odličen organizator, saj vsako leto izpeljejo tri zimska državna prvenstva, številna medklubska tekmovanja za najmlajše ter šolska tekmovanja. Vrhunec vseh tekmovanj je mednarodni atletski miting, ki so ga lani organizirali konec maja v Bistriškem športnem parku. Cilj društva so iz leta v leto višji. V sezoni 2015 ponovno pričakujejo kar nekaj nastopov svojih članov in članic na največjih atletskih tekmovanjih. Iskrene čestitke. Že bi rekel, zadnjih 10-15 let držimo to, ta primat in dejansko ni tako enostavno dosegati take rezultate in dosegati taki nivo organizacije, ampak očitno z podporo celega kolektiva, trenerjev, športnih delavcev v samem klubu se to da in nekako nam to postaja ena rutina in na nek način zdržujemo to taki nivo in ki nam dejansko tudi prinaša tudi rezultate na športnih terenih. Še posebej ste uspešni pri pridobivanju mladih tekmovalcev in tekmovalk? Ja, moram reči, da je zato izredno pomembna struka, ki jo imamo. Dejansko so to vse visoko izobraženi trenerji, ki skrbijo za najmlajše od 6-7 let starih otrok do seveda tekmovalcev, ki tekmujejo v članski konkurenci in reprezentantov. Tako, da je že od malega poskrbljeno za pravilni razvoj, motoriko in vse ostale parametre, ki so zelo pomembni, da se iz teh mladih bodočih športnikov razvije vrhunski športnik, seveda v zadozo določenega talenta, ki je pri tem zelo pomemben. Športnica leta je prvič postala atletinja Saša Babšek. Saša Babšek, torej športnica leta, poglejmo si film o Saši, pa tudi obrazložitev, potem pa sledi slovesna podelitev. Prosim, Saša Babšek. No, da globoko vdihnem. Za Sašo je odlična sezona v glasovanju za atletinjo leta, tretje mesto v kategoriji mlajših članic. Je tudi kategorizirana športnica perspektivnega razreda. Prvič je postala državna članska prvakinja, na dvoranskem državnem prvenstvu je slavila v troskoku in dodala še tretje mesto v skoku v daljino. Prvič se je tudi uvrstila v državno člansko reprezentanco, na ekipnem evropskem prvenstvu v Estoniji je štafeto 4x100 metrov dosegla odlično 6. mesto. Na prvenstvu Balkana pa 4. mesto v troskoku. Na četveroboju mlajših članskih reprezentanc v Ostravi je dosegla 2. mesto v troskoku in osvojila bron štafeto 4x100 metrov. Na prostem je postala državna članska prvakinja štafete 4x100 metrov, bila je tretja v teku na 200 metrov in tudi tretja štafeto 4x400 metrov. Bron je tudi osvojila v finalu pokala Slovenije v troskoku za članice. Med mlajšimi članicami pa je postala državna prvakinja v troskoku in teku na 200 metrov. Letošnjo sezono je Saša že znova odlično začela. 10. januarja je znova zabeležila prvo mesto v Ljubljani in izboljšala osebni rekord na 13,45 metra. Na mitingu v Novem Sadu pa je prav tako zmagala. Čestitke! Saša Babšek, kolega, čestitke župana Ivana Žagara, pokal, priznanje in šopek kuverta z 250 milijonov nekaj, no, ampak Saša Babšek, ki je zdaj tudi nekaj povedala. Najprej seveda nisem mogla verjeti, saj o tem niti nisem razmišljala. Hkrati pa sem potem dobila samo še dodatno motivacijo za naprej in mislim, da mi je prav tudi ta naziv pomagal do tema, da sem soboto dosegla normo.
Lahko izpostavite morda nekaj najboljših rezultatov preteklega leta, na katere ste še posebej ponosni? Posebej sem ponosna na to, da sem se uvrstila v člansko reprezentanco, štafeto 4x100 metrov, kjer sem tekla kot prva, svojo nalogo sem opravila tako, kot je treba. Potem sem v troskoku sem ponosna na četrto mesto iz Balkanskih iger. Tam sem tudi dosegla svoj najboljši izid sezone in sicer 13 metrov in 18 centimetrov. Potem pa tudi drugo mesto, kjer sem za reprezentanco dosegla drugo mesto. Povedali ste že, da ste izpolnili normo za evropsko dvoransko prvenstvo v Pragi. Torej, kakšna so pričakovanja za to sezono? Jaz upam, da se bom na evropskem prvenstvu zelo dobro odrezala. Imam še nekaj rezerv, tako da upam, da bom vse te rezerve tam tudi pokazala. Za najboljšega športnika so že petič izbrali judoista Matjaža Ceraja. Matjaž Ceraj, torej kot zagotovo veste, že peto leto zapored športnik leta in najprej prisluhnimo, kaj smo zapisali v obrazložitvi in oglejte si film o Matjažu Ceraju po zamisli studija Bistrica, prosim. Matjaž Ceraj je dolgoletni stalni član slovenske članske reprezentance. V točkovanju za slovenski pokal absolutno drugo mesto. Do poškodbe, zaradi katere v drugi polovici sezone ni tekmoval, jo je dosegel vrsto vrhunskih uvrstitev na turnirjih. Pohorski bataljon prvo mesto, državno članstvo, člansko prvenstvo prvo mesto, člansko evropsko prvenstvo peto mesto, turnirja za svetovni pokal Madrid tretje mesto in San Salvador drugo mesto ter Grand Prix Budimpešta sedmo mesto. V letu 2015 se vrača na tekmovanja na najvišji mednarodni ravni, najprej v Sofiji in Düsseldorfu. Iskrene čestitke. Matjaž Ceraj, torej znova športnik leta v Slovenski Bistrici. Želimo mu, da bi se te napovedi uresničile, torej da bi bil uspešen za v Sofiji, v Düsseldorfu, potem na članskem prvenstvu v Glasgowu in na svetovnem prvenstvu v Kazahstanu. Torej, Matjaž Ceraj, upajmo, torej, da bo šlo vse po načrtih, zdaj pa kratka izjava Matjaža. No, reči, peti športni Bistrice, to je lep uspeh, to športnika zelo veliki pomeni, nagrada ob minuli sezoni. Res je, lanska sezona je bila zelo, zelo pestra, nekako sem dobro začel kvalifikacije za olimpijske igre v Rio, potem nastopil na evropskem prvenstvu, žal mi je medalja spet ušla iz rok, četrtič zapored. Bom rekel tako vsako leto, da zdaj jaz bom vse naredil, da jo dobim, še naprej se trudil. Potem poškodba pred svetovnim prvenstvom, nekako mi je vzela več kot polovica tekmovalne sezone, nekako se počasi sedaj vračam na tekmovalna prizorišča. Moram reči, da koleno se obnaša povsem normalno, proti pričakovanju, zaenkrat ne čutim nekih bolečin. Je pa res, da dejansko ob veliko število tekem pa priprav to šele zdaj prihaja, tako da bomo v bistvu videli, kako se bo vse skupaj odneslo, ampak jaz upam, da bo dober, verjamem, pač se vam dal vse od sebe, da v letošnji sezoni pač poskušam izpolniti te svoje cilje, vrstitev na olimpijske igre, seveda evropska medalja, svetovno prvenstvo. In pač, mogoče še najbolj pomembno, ostati zdrav, no? Kako se to pač lahko reče, ostati zdrav. Glavni cilj pa je seveda, da bi ostali med potniki za olimpijske igre v Rio de Janeiro. Trenutno imate to normo? Trenutno norma je, trenutno sem med temi 22 potniki svetovne lestvice. Kot že neštetokrat bom še enkrat povdaril, ni še to dokončno, čakamo še dobro leto tekmovanj, tako da to normo bo še potrebno potrditi. Jaz bom vse naredil, da mi to uspe. Verjamem, da sem tega sposoben, da mi to, tudi v tretje uspe. Ampak vse pravim, počakamo do naslednjega leta, do aprila, pa bomo pa lahko se skupaj veselili ali pa pač strnali vtise, kaj se bo zgodilo do takrat. Slavnostni govornik je bil predsednik Športne zveze Slovenska Bistrica Bojan Fajs. V občini Slovenska Bistrica se s takšno strategijo dela zavedamo, da smo uspeli izklesati uspešne športnike v vseh obdobjih. Lahko se pohvalimo, da sodimo v skupino občin s velikim številom reprezentantov in udeležencev velikih mednarodnih tekmovanj.
Imamo številne olimpijce, združene v klubu olimpijcev, od Topolčnika, Vidmaja, Godovni, Lešča, Očko, Ceraj, Ridrik, Sitar, Trajković, Pinter, Nekoš. Veliko promoviranih športnikov pa je svojo pot nadaljevalo v drugih sredinah, kjer so dosegli mednarodno veljavo. Šket, Jakopin, Večirovič, Prepelič, Brata Štern, Perko in podobno, katere nagrajujemo s posebnim priznanjem športne zveze. Danes, ko podeljujemo priznanje za leto 2014, se hkrati zavedamo, da so rezultat trdega, upornega, vendar uspešnega dela v športnih sredinah. Ob pomoči sponzorjev, donatorjev, lokalne skupnosti, staršev, trenerjev in vaditeljev kolektivih je takšno usklajeno delo tisto, ki daje rezultate in uspehe, katere danes tudi nagrajujemo. Med številnimi gosti pa sta se prireditve udeležila tudi predsednik Olimpijskega komiteja Slovenije Bogdan Gabrovec in župan občine Slovenska Bistrica dr. Ivan Žagar. Zdaj pri nas v Slovenski Bistrici že po vseh teh podelitev vidimo, da je tega res obilo in jaz moram osebno priznati, da tudi veliko krat težko sledimo vsemu temu, kar se dogaja na področju športa, tudi v tistem delu, za kar smo zavezani z vidika občine, tako za objekte, kot za vse ostalo, zato je še kako dobrodošlo, da pri tem sodelujejo še tudi sponzori, pa tudi seveda vemo, da je veliko breme na starših, pa še na kom, brez vseh teh seveda tudi uspešnih športnikov ne je bilo. Za kar se tiče samega pomena športa, o tem je že predsednik športne zveze tudi prej zelo dobro razložil iz vseh vidikov. Jaz bi moče samo dodal še to, da danes živimo v takih izjemno zahtevnih časih, da seveda veliko krat ni dobrih novic, ampak na področju športa pa so dobre novice. Če ne druga, saj skoraj tedensko nas torej športniki razveselijo s kako dobro novico in ne na zadnje, to pomeni tudi neki optimizem za vse drugo, tudi za vso delo na vseh drugih področjih. Jaz seveda želim, da je bilo tako tudi prihodnje. In ne nazadnje, ko govorimo o športnikih, ne gre samo za čestitko za športne nastope, gre tudi seveda za promocijo naših krajev širom po Sloveniji, tudi preko meja in tudi sicer. Sicer pa moram samo še to reči, ne, da kar se mene osebno tiče, sem se v zadnjih dnevih ukvarjal predvsem z šahom. Smo šahirali tako v obliki dopisnega šaha z našo vlado. Nisem prepričan, kje smo trenutno ostali, trenutno je približno, kjer je mi. Ampak jaz seveda upam, da bomo zmagovalci mi na lokalnem okolju, ker od tega potem tudi odvisno, da bo tudi za športnike še nekaj več, oziroma da bomo tudi športnikom lažje sledili, kar se tiče njihovih potreb in želja. V kulturnem programu so nastopili učenci in dijaki druge osnovne šole, srednje šole in glasbene šole iz Slovenske Bistrice. We were realized heaven knows.
Spoštovani, športnim blokom se je iztekel informativni del oddaje, v nadaljevanju pa vas vabimo, da si še ogledate posnetek ene od oddaj Veznega člena, v kateri je gostitelj Leopold Turnšek, nekdani direktor tovarne Olja Geja. V goste povabil direktorja, zdaj že bivšega podjetja Granit, Petra Kosja. Obilo užitkov ob spremljanju oddaje, mi pa bomo ponovno z vami tudi naslednji teden, do takrat pa previdno na cesti. Pa srečno, kjerkoli že boste.